Med velikimi podjetji najboljši zaposlovalec Krka. Na izredni seji v Krškem o Gen energiji. Predaja terapevtskih pripomočkov Novomeškemu domu starejših občanov. Dobar večer. Na prireditvi Zlata nit 2012 v Ljubljanskem lutkovnem gledališču so sinoči izmed 21 finalistov razglasili najboljše zaposlovalce minulega leta. Priznanja so podelili v kategorijah mala, srednje velika in velika podjetja. Med slednjimi je najvišje priznanje pripadlo Novomeški Krki. Z izborom Zlata nit medijska hiša Dnevnik javnosti predstavlja podjetja, ki se zavedajo pomena posameznika za svoj razvoj in so se za zadovoljstvo zaposlenih na delovnem mestu pripravljena najbolj potruditi. Zlato nit je tako po letu 2007 vnovič prejel tudi novomeški farmacevt. In mislim, da v vseh teh letih ustvarjamo neko zaupanje med sodelavci in zaupanje med sodelavci in potem kombinirano z znanjem in pa delom vedno prinese rezultate. Vrednote, ki jih imamo, ki so predvsem partnerstvo in zaupanje med nami sodelavci, med nami in poslovnimi partnerji in dobri medsebojni odnosi so tisti, ki omogočajo, da je podjetje uspešno. Med finalisti v kategoriji velikih podjetij je bila tudi novomeška Adria Mobil. Lani prvič nastopili na projektu Zlata nit, letos drugič, lani zmagovalci, letos med finalisti. Zelo smo veseli, ponosni, predvsem to, da tako kot za dobro upravljeno delo sledi beseda hvala. V šestem izboru Zlata nit je sodelovalo 53 malih, 32 srednjih in 15 velikih podjetij. V sklepni del izbora so se podjetja uvrstila na podlagi uspešnosti in rezultatov raziskave, v sklopu katere so zaposleni odgovarjali na anketni vprašalnik. Letošnji izbor 16 novih podjetij, kar je zelo pogumno, kot sem rekla, za današnje čase, ki so izziv. 22 redno sodelujočih podjetij, gazele, ki tudi redno sodelujejo, in pa skoraj 8000 pisnih anket, ki smo jih dobili odgovore od zaposlenih. V kategoriji malih podjetij je najboljši zaposlovalec leta 2012 podjetje Lotrič Meroslovje, med srednje velikimi pa Rico Engineering. Ni razloga, da bi pismo Francoskega inštituta o potresni nevarnosti lokacije za drugi blok omajalo zaupanje ljudi v krško nuklearko, je na izredni seji občinskega sveta dejal Stane Rožman. Da je bilo to vprašanje zlorabljeno za odstavitev direktorja Gen energije, so javno povedali trije člani nadzornega sveta. Marko Čepin, Goran Udovč in Jože Reven ter podali odstopne izjave. Posebej kritičen do dela prvega nadzornika Martina Brataniča je bil kljub isti strankarski pripadnosti Jože Reven. Dejal je, da zaradi načina, kako je vse potekalo, pismo iz Francije pa da za nima nobene tehnične vrednosti. Tudi na upravi za jedrsko varnost čakajo na več informacij, saj je tole vmesno poročilo. Ocenjujemo, da v tem trenutku ni dramatičnih novosti, ki bi kakorkoli vplivali na varnost jedrske elektrarne Krško, te, ki že obratuje. Z nadgradnjo varnostnih sistemov je po oceni Mednarodne agencije ta elektrarna med najvarnejšimi na svetu, za kar gre zasluga tudi Novšaku, njegovemu znanju in odnosu do jedrske varnosti, je poudaril Rožman. Če to poznamo in iz tega izhajamo, potem lahko rečemo, da smo vsi skupaj na nek način prizadeti, ne na osebni ravni, ampak prizadeti zaradi dejstva, da se je zgodil poskus resnično grobega, brutalnega teptanja delovnih vrednot, splošnih vrednot, stroke in znanja, skratka vsega tistega, kar danes najbolj potrebujemo. Na Novšaku se zdi pomembno, da se je resorni minister na tej seji seznanil. Z interesom lokalnega prebivalstva po visoki stopni jedrske varnosti, po visoki stopni odnosa strokovnih ljudi do jedrske varnosti in tudi pristojnih inštitucij na tem področju. In seveda tudi vrsto drugih pripomb in seveda komentarjev, ki so vezani na način upravljanja tako pomembne družbe kot je Gen energija in seveda tudi nuklearne elektrarne Krško. Tisto bistveno, kar smo želeli izvedeti, smo izvedeli, to pa pomeni, da smo dobili neke vrste zagotovilo, da je jedrska varnost pravzaprav ni na noben način ogrožena. Bratanič in nekdani minister Andrej Vizjak sta z obtožbami, da Gen ustvarja premalo dobička in premalo vlaga, na izredni seji občinskega sveta ostala osamljena. V romskem naselju Kerinov Grm deluje pripravljalni vrtec, kjer se malčki od 2 do 4 let učijo slovenščine in navad bivanja v skupini. Trenutno jih je 16. S tem znanjem jim je olajšan prehod v vrtec in šolo.
Avgusta bo za projekt, ki ga je podprla tudi Evropska unija, zmanjkalo denarja, opozarijo v osnovni šoli Leskovec. Stroške objekta za pripravljalni vrtec je pokrila občina, za program pa je šola dobila 320 tisoč evrov evropskih in državnih sredstev. Financiranje tudi v prihodnje ne bi smelo predstavljati težave, pravijo v Uradu za narodnosti. Konkretno za ta primer, kjer smo danes in ga vsi poveličujemo, je tukaj Ministrstvo za šolstvo, kjer je bil tudi ta projekt konkretno prijavljen in se zdaj izteka. Tako da jaz računam, da bi na Ministrstvo za šolstvo začutili to potrebo, pripravili nov projekt in dobili tudi evropska sredstva. Ukrepati je treba takoj, saj občina v proračunu denarja za pripravljalni vrtec nima, a ne želi, da bi septembra prišlo do zaprtja. In naše zagotovilo je, da bomo vse naredili zdaj, ali bo država tista, ki jo prisluhne, ali bomo pa mogli spet lokalna skupnost tista, ki bo ta program naprej podpirala, bomo pa videli. Idejni oče vrtca, ravnatelj osnovne šole Leskovec, Tone Bizjak verjame, da projekt ne bo ugasnil, ker daje pričakovane rezultate. Javili se bomo s projektom za Karinov grm, smo pa v razgovoru, v dogovoru z še osmimi drugimi šolami iz Dolenjske in Bele krajine, kjer smo se ravnatelji dogovorili, da bomo skupnimi močmi poizkušali, da se tudi na njihovih področjih, torej na Dolenjskem in v Beli krajini, tak način uveljavi. Saj so seznanjeni z napredkom pri vstopu romskih otrok v šolom, ki jih je prinesel pripravljalni vrtec, je povedal ravnatelj Bizjak. V domu starejših občanov Novo mesto so bogatejši za 40 lesenih terapevtskih pripomočkov. Dijaki tamkajšnje srednje gradbene in lesarske šole so jih izdelali pod mentorstvom učitelja praktičnega pouka Slavka Mirtiča. Delo uslužbencev in življenje stanovalcev doma bo s temi pripomočki veliko lažje, pravi Petra Mihalič. Bodo našim stanovalcem omogočali različne terapevtske aktivnosti, predvsem bojo pa z njimi pridobili na svojih sposobnostih, tako na fizičnem kot na psihičnem področju. So pa dijaki srednje lesarske šole za stanovalce doma v preteklosti že izdelali nekaj lesenih izdelkov. V prvi fazi so izdelali ptičje hiške, škatlice. Te izdelke so potem stanovalci okrasili servetno tehniko. Po besedah tako srednje šole kot doma starejših občanov bodo sodelovanje nadaljevali tudi v prihodnje. Glede na zelo uspešno sodelovanje bomo to sodelovanje seveda še poglobili, saj bomo na ta način obogatili življenje naših stanovalcev in jim omogočali bolj samostojnejše življenje. Ob tej priložnosti so se spomnili tudi skorajšnjega materinskega dneva. Dijaki so tako za stanovalce pripravili krajši kulturni program. V občini Šmarješke Toplice je bilo stanje varnosti v letu 2012 dobro, se glasi ocena novomeške policijske postaje. A ob dejstvu, da kriminaliteta tudi na državnem nivoju narašča, so tamkajšnji svetniki pomislekom navkljub podali soglasje k ustanovitvi varnostnega sosveta. Za Šmarješke Toplice kot turistično občino je varnost ključnega pomena, pravi županja Bernardka Krenc. Zato upajo, da bo varnostni sosvet pripomogel k odpravi težav, s katerimi se denimo soočajo zlasti v poletnih mesecih priljubljeni točki Klevevžu. Potem v zadnjem času se pojavlja tudi vandalizem v okolici osnovne šole Šmarjeta in vrtca. Tudi na tem področju bi želela, da bi našli, bom rekla, neke pametne rešitve. Prav tako si ne želijo ponovitve serijskih vlomov v hiše in osebna vozila, ki so občino pestili v zadnjih letih. Varnostni sosvet bo sicer kot posebno posvetovalno telo deloval predvsem na preventivnem področju. Na ta način želi policija kot član v varnostnem sosvetu sodelovati v lokalni skupnosti z namenom izboljšanja varnostne situacije, obravnavanja določenih varnostnih pojavov in seveda vključevanja ostalih subjektov, ki lahko pripomorejo k izboljšanju določenega varnostnega vprašanja oziroma problema. K boljšemu občutku varnosti pripomore tudi večja informiranost oziroma ozaveščenost občanov. Poleg stalnih članov, kot so predstavniki policije, občine in šole, varnostni sosvet sestavljajo tudi nestalni člani. Te pa bomo določili po potrebi glede na tematiko, ki jo bo ta varnostni sosvet obravnaval. Vključili bomo lahko tudi člane občinskega sveta, zraven zainteresirane predstavnike društvenih dejavnosti in pač vse, ki se jih bo ta problematika dotikala. Tovrstni sosveti denimo že delujejo v nekaterih dolenjskih in belokranjskih občinah ter posameznih krajevnih skupnostih.
Varnost pa se je, kot še dodaja Vesel, izboljšala. V okviru čezmejnega projekta Prebujena kulturna dediščina, ki ga sofinancirata Evropska unija in država, v njem pa poleg Črnomlja in Metlike sodelujejo še štirje hrvaški partnerji, so opravili tudi študijo čezmejnih kulturno-zgodovinskih povezav območja Bele krajine in Hrvaškega od Kolpskega dela vse do Jastrebarskega. Predstavili so jo na strokovnem posvetu v Črnomlju, kjer so poudarili, da gre za pogled z današnjega gledišča, saj prave meje na tem območju v zgodovini ni bilo. Ta področja so bila bistveno bolj prehodna in bistveno bolj dovzetna za različne vplive na kulturnem, na zgodovinskem, gospodarskem in upravnem področju. Območje z obeh strani današnje meje ima veliko skupnega, tudi vladavino hrvaških plemiških rodbin, kot so Ertodi in Frankopani, ki so bili v 16. stoletju lastniki posesti v Metliki oziroma Črnomlju. Ertodi so bili, lahko bi rekli, zelo premožni, veliki posestniki na Hrvaškem in v Slavoniji v 16. stoletju in za njih Metlika ni predstavljala posebno pomembno gospodstvo. Zato tudi odnosi med njimi in mestom Metlika niso bili najboljši. Drugače pa je bilo s Frankopani, ki so prišli v Črnomelj, precej obubožani. Njim pa je gospodstvo Črnomelj predstavljalo zelo pomemben del njihovih posesti in seveda so ga preobremenili z dolgovi. Sicer pa raziskave 500-letnega obdobja od 12. do 17. stoletja pričajo o tem, da je bila Bela krajina vedno v obmejnem položaju. Se pravi, ta obmejni položaj je neka zgodovinska dominanta in determinanta razvoja Bele krajine. Podrobna študija kulturnih in zgodovinskih tokov današnjega obmejnega območja bo predstavljena v monografiji z naslovom Med cesarstvom in kraljestvom, ki bo izšla konec meseca. V Turčiji se je danes začelo Evropsko mladinsko prvenstvo v badmintonu, na katerem bosta tekmovala tudi dva Mirenčana. Na prvih tekmah v skupinskem delu tekmovanja se Slovenija pravkar meri s Finsko. Sledita Nemčija in Romunija, od torka naprej pa še posamični del tekmovanja. Sledeč po žrebu upam, da bom napredoval v prvem kolu posamezno in tako tudi tu v mešanih dvojicah. Za naprej pa postim se preseneti. Tekmoval bom v mešanih dvojicah pa v dvojicah. Pričakovanja pač niso nekaj velike, ker je to do 19 let, pač jaz igram še do 17. Bomo se pa pač dalo vse od sebe. Ne. Poleg obeh Mirenčanov slovenske barve zastopajo še Kaja Stanković, Ana Marija Šetina, Eva Koprivec in Andraž Krapež. Pričakovanja so, mislim, da zelo realna, niso visoka, se imamo predvsem mlado ekipo. Upam pa, da bomo premagali ekipo Romunije, ki je na papirju nekoliko slabši nasprotnik. V posamičnem delu mogoče bi lahko po višji uvrstitvi posegla Mitja Šemrov in Kaja Stanković v mešanih parih. Mogoče tudi Kaja Stanković med posameznicami. Mladi igralci, od katerih ljubitelji badmintona pričakujejo predvsem borbene nastope, se iz Turčije vračajo prihodnjo soboto. Tudi naši planiški letalci so danes prikazali borbene nastope in jim želimo veliko uspeha tudi v naslednjih dneh. Dobro izkoristite proste trenutke in prijeten petkov večer.